Za študij sem se odločil zato, v bistvu tudi jaz nadaljujem smer šolanja iz srednje šole. Obiskoval sem tehniško gimnazijo, smer strojništvo. In za našo šolo sem se odločil predvsem zaradi tega, ker nudi veliko znanja iz praktičnega področja. Se pravi, učimo se nekatera znanja, ki nam pridejo prav predvsem v pri delu v podjetju. Šola nam omogoča tudi praktično izobraževanje, 10 tednov letno, se pravi 400 delovnih ur, kjer lahko ta znanja v bistvu povežemo z dejanskim delom v podjetju. Jaz sem recimo praktično izobraževanje opravljal na Mali elektriki, d.o.o. v Šempetru pri Gorici. Predvsem mi je koristilo znanje iz uporabe računalnika, recimo 3D modeliranja, ki se danes v strojništvu veliko uporablja, in pa znanja iz mehanike, se pravi te klasične veje fizike. Kar je pri šoli še tako za pohvaliti, no, mislim, da tudi pristop profesorjev je precej strokoven. Imamo kar nekaj zunanjih predavateljev, ki prihajajo iz raznih podjetij in nam tudi oni poskušajo pokazati neko povezanost med, se pravi, študijskim programom in delom v firmi in omogočajo nam tudi recimo strokovne ekskurzije. Pred kratkim smo obiskali toplarno in termoelektrarno v Ljubljani z modulom, se pravi, imamo več modulov na študijskem programu, jaz sem izbral med drugim energetiko in v sklopu energetike smo obiskali termoelektrarno. Poleg tega smo videli še precej podjetij tukaj v okolici in tudi v sklopu predmeta kakovost in zanesljivost procesu smo obiskali urad za varovanje osebnih podatkov v Ljubljani.